srečanje pod Lipami. Nocojšnji večer bomo posvetili predstavitvi, mislim, zajetne publikacije, ki nosi naslov Nemoč laži. To gre za poročilo 4. vladne komisije o prikritih grobiščih. V naši sredi imamo doktorja Jožeta Dežmana, arheologa doktorja Uroša Koširja in časnikarja Martina Brecelja, ki bo vodil tudi pogovor. Vsem prijeten večer, hvala, da ste v naši sredi, da ste si vzeli čas, da ste prišli na srečanje pod Lipami. Vam bom predala besedo, vsem vam pa želim prijeten večer. Lepo pozdravljeni. Torej, slišali smo, o čem bo tekla nocoj beseda. To pomeni, da se bomo nocoj spet dotaknili enega izmed najbolj bolečih poglavij v naši zgodovini. Se pravi, poglavja o revolucionarnem nasilju med drugo svetovno vojno in po njej, z vsemi posledicami, ki jih je to imelo. Seveda je neprijetno se ukvarjati s takšnimi temami in želeti bi bilo, da bi tudi te strani naše preteklosti čim prej zapustile slovensko politično agendo, seveda v širšem pomenu besede politično. Žal pa dolgi proces tranzicije v demokracijo še ne dosega svojega želenega epiloga, kakor poveže dejstvo, da pomemben del slovenske politike in sploh slovenske javnosti ni zmožen v skladu z etično-političnimi dosežki evropske civilizacije nedvoumno obsoditi tudi tisto obliko totalitarizma, ki se je utelesila v naši realsocialistični preteklosti. To seveda ne pomeni, da se z tega vidika ni nič spremenilo in da se nič ne spreminja. Ravno delovanje Komisije Vlade Republike Slovenije za reševanje problemov prikritih grobišč dokazuje, da se nekatere zadeve pozitivno razrešujejo in to celo pospešeno. Kot izhaja iz tega 4. poročila, je komisija opravila obsežno delo zlasti po sprejetju zakona iz leta 2015, ki je komisiji dal nove naloge in nova pooblastila. Do konca leta 2018 je bilo raziskanih 233 grobišč in morišč, iz 129 je bil opravljen delen ali celoten prekop žrtev, v 104 pa je bil s sondiranjem potrjen obstoj človeških skeletnih ostankov. Odkriti so bili posmrtni ostanki vsaj 2532 oseb, od teh jih je bilo pokopanih 1615. 162 grobišč in morišč je bilo urejenih v naravi, sicer je število evidentiranih grobišč v Sloveniji doseglo 720, kar pa še ni dokončna številka. Torej, o tem nam bosta nocoj govorila predsednik komisije dr. Jože Dežman in njen mladi član arheolog Uroš Košir, dr. Uroš Košir. Prvi bo imel besedo dr. Dežman, ki ga dobro poznamo tudi na našem koncu, saj je pod temi lipami oziroma tudi v tem prostoru že nekajkrat nastopil. Na hitro naj spomnim, da je dr. Dežman Gorenc, doma iz Lesc, po izobrazbi zgodovinar in filozof, pa tudi teolog, saj je doktoriral na Teološki fakulteti v Ljubljani. Služboval je in zdaj spet službuje v Gorenjskem muzeju v Kranju, medtem je bil direktor Muzeja novejše zgodovine Slovenije in Arhiva Republike Slovenije v Ljubljani.
Objavil je več 100 znanstvenih in strokovnih publikacij, med drugim je tudi uredil to obsežno 4. poročilo komisije in je tudi prispeval nosilne prispevke za to knjigo. Politično se je nekoč udejstvoval v Zvezi socialistične mladine Slovenije in v Liberalni demokracije Slovenije, potem se je oddalil od tako imenovanih sil kontinuitete. Od leta 2005 pa vodi komisijo Vlade Republike Slovenije za reševanje problemov prikritih grobišč. Dr. Dežman bo med drugim predstavil načrt, da bi komisijo nadgradili v zavod, ki bi celostno skrbel za področje vojnih grobišč. To bi bil tudi pomemben korak k normalizaciji razmer na tem področju. Prosim. Hvala lepa. Lahko prosim za luč. Če lahko ugasnem. Takole, jaz moram reči, v tem uvodu mi je najbolj všeč to, da je bil Uroš predstavljen kot mladi Košir, ker to sem čakal dolga leta, ker ponavadi so me zmerjali s Mrkov in Dežmanom, kaj ga spet lomi naokrog in je prav lepo dočakati mlade sile. Se pravi, če vas še enkrat lepo pozdravim in če se lotimo tegale poročila, se pravi, 60 prispevkov gre pravzaprav na račun predvsem velikega Uroševega dela in kolegov, se pravi arheologija, tisto, o čemer bom govoril kasneje, in pa ti podatki, ki jih je omenil že Martina, da kljub vsemu zdaj lahko govorimo o enem realnem volumnu in tudi o enem realnem uveljavljanju standardov, ki jih je komisija razvila. Med nami je tudi dr. Mihevc, recimo, ki je speleološko plat razvil Uroš in pa v komisiji dr. Sagadin in dr. Veluščak sta zadolžena za arheologijo, Pavel Jamnik kot kriminalist in skratka razvili smo eno mašinerijo, ki lahko ustreza vsem mednarodnim standardom. Sporočilo knjige na en način predstavlja slika Andreja Jemca Krvavo 20. stoletje, potem grafika z lanskega grafičnega bienala Simona Mlakarja in pa mojega dolgoletnega prijatelja, ki se pa pravzaprav korespondira z naslovom knjige. Naslov knjige je Nemoč laži. In tukaj dva lisjaka gledate tretjega, ki koplje za kostmi in pravite, tale pa ni na liniji. Nam se zdi, da se taka izjava, a je kdo linijski ali ni linijski, se ne splača, ker ta govori predvsem o tem, kako bomo lagali in kako bomo, recimo, kakšne mite proizvajali, kaj pozabili, ampak gre preprosto za to, da iščemo resnico. To je en razmeroma enostaven postopek, ki ima pa seveda veliko spremnih učinkov. Povabili smo k sodelovanju kolege iz Srbije in pogledajte, tukaj so, oni imajo v arhivu dokumente, ki se jim reče knjiga streljanih. Tukaj je na primer za eno občino, kot vidite, takoj 100 in več oseb. Drugi prispevek je črnogorski. Tukaj vidite 22.45 rajon Radeče, strogo zaupno. Pošiljamo sezname likvidiranih četnikov v rajonu Pohorja. To se pravi, Črnogorci streljajo Črnogorce, Slovenci, Slovence, Srbi, Srbe in tako naprej. Ti črnogorski dokumenti so zanimivi, recimo tudi zaradi tega, da gre za dogajanje v Kamniku, kjer se je posebna depeša nanašala na pope, se pravi, skoraj vsa črnogorska popadija se znajde v Kamniku in generali so se upirali, da bi jih postreljali. Prišel je Svetozar Vukmanovič, povedal, da je treba z njim opraviti po kratkem postopku in da nič ne more, ker je tudi njihov brat med njimi. In je rekel, odločitev v njih je sprejel Džido, se pravi Milovan Džilas, in zato ni ugovora. Njemu je to odobril tovariš Stari, se pravi Tito,
in tu ne more nihče o ničemer odločati. Se pravi, razmeroma enostavno je pokazana tehnologija. Džilas kot odgovoren za umore Črnogorcev je odgovoren Titu in verjetno je kar del oseba, ki jo poznamo iz te komandne linije, ko 24. junija 45 še enkrat nadere Kidriča, da je treba pohiteti s čiščenjem. En od zanimivih prispevkov je Davorja Zepca, Hrvata, ki živi v Nemčiji. On govori o motivaciji komunistov za umore, se pravi, prvo je bilo ta neizmerna ihta, da je treba stvari po porazu v Španiji je treba urediti tako, da se ne prepušča ničesar na ključju. Drugo je upravičeno maščevanje za vse pretrpljeno med vojno. In zanimivo je pa njegov tretji motiv, ki ga pripiše Edvardu Kardelju, to je sovraštvo do nacionalizma. To je zgodba, ki jo bo mogla partija še prežvečati, ampak jaz mislim, da je to razmeroma racionalno. Tisto, kar bi vam pa danes na kratko v nekaj podobah predstavil, je pa tanatopolitični preizkus tituizma, to se pa pravi, temu se reče, ali tanatopolitika, ali nekropolitika, to pomeni, na kakšen način živi, uporabljamo mrtve, in v zvezi s tem je pobuda za Zavod za vojna grobišča in trditev, ki je razmeroma enostavna, je, da ne poznamo večine slovenskih grobov prve vojne, izbrisana ne poznamo, ni v državnih registrih večina slovenskih grobov druge svetovne vojne in da Republika Slovenija ne ureja grobišče v skladu z lastno zakonodajo in mednarodnimi predpisi. To je izkaznica Slovenije, ki potem ne spada v zrelo družbo demokratičnih držav zahodnega tipa. Stanje je približno tako, zdaj se tisto oranžno so prva vojna, barvno mešano so prikrita grobišča, modro so partizanski ali pa grobovi Zmagovite strani v registru in mi imamo okrog 130 pokopališč prve vojne z 80 000 pokopanimi približno od druge vojne, pa recimo partizanska stran nekaj več kot 50 000 žrtev v registru vojnih grobišč je samo 20 000 žrtev. Se pravi, od Zmagovita partizanska stran nima pokopane niti polovice svojih mrtvih v registru svojih grobišč in pa, zdaj številka ni 720, ampak 750 prikritih grobišč za okrog 100 000 mrtvimi, ki jih šele začenjamo opisovati. Od tujcev imamo zbirne koncentracije mrtvih v Celju, Kranju in Ljubljani za Nemce. Okrog 1200 padlih so Italijani lahko okrog leta 60 do 63 so prekopali, okrog tega je 1000 padlih približno v Sloveniji. Ruski grobovi so pa nekaj podobnega kot slovenski, se pravi, rdečearmejci so urejeno pokopani v Murski Soboti, grobovi ruskih vojnih ujetnikov so bili pa zradirani, pač po Stalinovem ukazu in stoji pa en simbolni spomenik v Mariboru. Za prvo svetovno vojno je seveda koncentracija tukaj okrog vas, ampak treba je vedeti, da je bila prva Jugoslavija je bila sposobna postaviti spomenik, ki je pravzaprav največji spomenik vojnim žrtvam v Sloveniji, to se pravi Kostnico na Žalah. Tukaj je okrog 5258 moških in to so Avstrijci, vključno Slovenci, pa tudi ruski in drugi vojni ujetniki. Se pravi, mrtvi so vsi imeli pravico do groba in se pravi, ta velika smrt na Soški fronti je trenutno, grobovi so daleč od urejenosti pokopališča, ampak vidite, da so to res številke, ki segajo tam od 7000 pa navzdol. To je en slovenski grob v Ukrajini in tisto, kar smo zdaj začeli, kar je bil že postavljen en spomenik v Ukrajini, mi moramo regularno priti do slovenskih grobov v tujini. Se pravi, zakaj komunistično ali pa partizansko ali pa etistično mesto mrtvih, to gre za, je produkt komunizma kot oblike vladavine, je produkt Zveze združenj borcev kot veteranske organizacije in pa seveda tudi produkt enega zanimivega ateistične verzije pogleda na smrt. Kot vidite, imamo okrog 1000 lokacij za okrog 20 000 mrtvimi, kar sem že rekel, in kar je pretresljivo po svoje, da komaj kje v Sloveniji imaš partizanske
grobove, kot je tale stari Hrastnik, to je bolnica v Kočevskem Rogu, da je princip en človek, en grob. Osnovni partizanski princip pokopa je že tale grobnica narodnih herojev, brez vsake individualnosti. To je partizanski grob v Babnem Polju in tukaj naj bi bili pokopani 103 borci. To je, jaz jim pravim, to je kolhoz. Se pravi, brez individualnosti in brez imen. Piše 103 borci. In ta izginulost je vidna, potem pa kaj pa z registrom, na ta istem pokopališču so še 3 pokopani partizani, ki niso v registru. Se pravi, je zgodba popolnoma nedorečena. Edina šlampasta raziskava je upravljena malo pred letom 2000, od takrat naprej se za partizanske grobove realno nihče ne zanima. Pojem partizanskega družinskega groba je seveda zanimiv. Kot vidite, to je ta grob na planini v Kranju, vidite, da je katoliški in skoraj vsi, leta 1945 je bila pa vsovna težnja oblasti, da se naredi družinske grobove. To so leta 1946 priklicali in začeli, oni so rekli, s koncentracijo grobov, no? Se pravi, v te kolektive. Kaj je značilno za ta grob? Tukaj piše dr. Jože in Stanko Pesjak, padla v letu 1942. Manjši problem je ta, da dr. Jožeta Pesjaka, komandanta prve kranjske partizanske enote, najprej poskušajo ubiti sekiro v Ljubljani, potem ga pa do konca ubijajo kolegi partizani na Gorenskem. In ta laž se je vlekla tudi v dokumente Zavoda za spomeniško varstvo in takih primerov imamo cel kup. Kaj pa to statistično pomeni? Tukaj je nekaj občin, ki so leta 1978 urejeno naredile popis družinskih grobov in vidite, da jih je samo v teh nekaj občinah 2100 pa nekaj. Ostale občine tega sploh niso naredile, ker v samoupravljanju je tudi partizanski grob zgubil vsako vrednost. Za Radoveljcev imamo en primer, vidite 300 teh skupnih grobov, 300 v družinskem grobu, 200 ni podatkov v grobu in na koncu, ampak okrog 20 000 grobov je takole zgubljenih. Zakon iz leta 2003 družinski grob zbriše iz državnih evidenc. Tukaj je spomenik, ki je postavljen žrtvam najhujšega italijanskega zločina, postrelil 40 moških, tam že v menjem Babnem Polju. Te uboge žrtve žene prekopljajo potem v družinske grobove in to je recimo grob s 3 grobovi, ampak od 40 prekopanih jih je danes v Babnem Polju samo še 9-10 vidnih. In tako je po celi Sloveniji. Družina postav ploščo približno za 2 generaciji. Nova moda je pa, da so grobovi brez podatkov. In če država ne bo uredila evidenc grobov, bomo ostali brez spomina in brez groba, ne? Tudi pa neroden za eno civilizacijo. Tukaj imate en grob iz Žabance, piše skratka brata Janez Vilfan in tukaj spodaj so pa podatki iz državne evidence, se pravi iz popisa žrtev druge svetovne vojne, Inštituta za novejšo zgodovino. Se pravi, Janez Vilfan je umrl v bolnici Pavla, neznan grob. Pavel Vilfan je pa umrl v Smuki, naj bi bil pokopan v Zgornjih Bitkah, grob je pa v Žabanci. In tega imamo mi od 100 000 žrtev za 40-50 000 skoraj ni podatkov, ostalo so pa v večini ali napačni. Naslednja velika tema je seveda odnos do cerkve v ateističnem svetu, dokler je bila vera še uporabna za državljansko vojno in revolucijo, so duhovniki partizane lahko pokopavali, to je čisto partizanski pogreb z duhovnikom, to je usmrtnica za sekretarko Skoja po vojni v Kranu, to je pokopališče talcev v Begunjah in potem se je zgodilo pa tole Ravnikar naredi geometrijsko konstrukcijo brez upoštevanja grobov. To je samo kocke, ki so mrtvi, so pač nekje tam po njih hodimo. In zdaj v bistvu mi vračamo nazaj, recimo,
pogreb tako, kot se spodobi. In če še enkrat ponovimo, rab, vidite, vsak žrtev ima svoj grob, Italijani pokopljajo, vsaka ima križ. Potem, ko leta 1953 na Rabu delajo geometrijsko konstrukcijo, spet po Ravnikovem vzorcu, vidite, da smo naleteli na preperele krste in na te krste so zabetonirali fundament in se pravi preko mrtvih so spet zgradili na geometrijsko konstrukcijo. To je odnos preprost, to je komunistično-ateistični partizanski odnos do smrti. Komisija zdaj označuje prikrita grobišča, ki jih ne bomo izkopali, za ograjo, križem, informacijsko tablo in tako naprej. Tuja vojna grobišča, kot sem rekel, nemške koncentracije, s tem, da v Kranju so 1000 in nekaj svojih grobov so lahko prekopali še 200, ostalo je bilo uničeno, to je bil Kranj, to so Rusi v Murski Soboti. To je pa zdaj, če gremo v tujino, se pravi tole, ampak to je partizanski spomenik borcem 5. prekomorske brigade v Gospiću, na srbskem delu pokopališča, kjer je razstreljan, na hrvaškem delu pokopališča piše nepoznati borci. To je 124 slovenskih partizanov. Za več kot 150 padlih v Čačku nimamo ne registra, ne spomina nič. Hartheim, to je center za umorjenje psihiatričnih bolnikov v Avstriji, vsaj 583 slovenskih, med njimi tudi zadnji Valvazorjev potomc, nobenega obeležja nikjer v registru. Padli Slovenci v nemški vojski, to je grob Janeza Cvetka v Belorusiji, in če gremo v nemški register, piše pač Cvetak Johan, in če hočeš lahko datoteko, so osnovni podatki, datoteko lahko shraniš kot PDF, lahko naročiš cvetje, lahko naročiš prižiganje sveče, ampak seveda Ivan Cvetak je postal Johan Cvetak. Mi še kar pustimo svoje mrtve v nemškem registru germanizirane, dejstvo pa je, da saj vemo, da je pokopan na zdajšnjem urejenem pokopališču v Šatkovu v Belorusiji. In tako pridemo, preprosto krog se sklene s spomenikom v Ljubljani, ki je posvečen vsem žrtvam, vseh vojn in z njimi povezanih dogodkov, pod njimi pa nimamo ne pokopanih mrtvih, ne vedenja, ne o vseh vojnah, ne o vseh žrtvah. In zato je, tako kot sem rekel, sem v uvodu hotel predstaviti eno zelo enostavno operacijo za zdravljenje narodne skupnosti, ki se bo mogla nehati lagati, nehati sprenevedati, mogla bo začeti iskati resnico in živeti v odpuščanju in sožitju. To je na videz zelo zapleteno, je pa veliko bolj zdravo biti tako zadrt, kot smo do zdaj. Hvala lepa. Hvala lepa doktorju Dežmanu. Zdaj bo imel besedo Koširnega, nekoliko predstavim, ker mislim, da je danes prvič med nami. Torej, Uroš Košir se je rodil leta 1987 na Jesenicah. Po opravljeni jeseniški gimnaziji se je leta 2006 upisal na študij arheologije v Ljubljani, kjer je leta 2015 študij zaključil z diplomskim delom Rombon, arheologija visokogorskega bojišča Soške fronte 1915-1917. Dodiplomski študij je nadgradil s doktorskim študijem, ki ga je leta 2017 zaključil z doktorsko disertacijo Arheologija Soške fronte. S svojimi raziskavami se posveča predvsem arheologiji prve in druge svetovne vojne na območju Slovenije. Po diplomi je bil zaposlen kot arheolog na Centru za preventivno arheologijo Zavoda za varstvo
kulturne dediščine Slovenije v Ljubljani. Nekaj časa je deloval tudi kot pripravnik v Muzeju novejše zgodovine Slovenije. Tekom dela je po diplomi si je prislužil tudi naziva konservator in kustos. Objavil je več 100 strokovnih in znanstvenih člankov z področja arheologije, modernih konfliktov. Med zadnjimi objavami pa je v souredništvu išla tudi znanstvena knjiga pri britanski založbi Routledge z naslovom v slovenskem prevodu Ponovno odkrivanje velike vojne, arheologija in trajne zapuščine Soške in vzhodne fronte. Trenutno je dr. Košir zaposlen kot arheolog pri idrijskem arheološkem podjetju Augusta, kjer se med drugim ukvarja tudi z raziskavami prikritih grobišč. Prej sem netočno povedal, da je član komisije, ampak on dela tudi za komisijo. Torej, dr. Košir nam bo zdaj predstavil rezultate tega arheološkega dela v okviru delovanja komisije za prikrita grobišča. Najlepša hvala za tale uvod. Se pravi, pri nastajanju tega dela, zelo obsežnega dela, je bila moja naloga predvsem redakcija arheoloških poročil, se pravi, vsa arheološka poročila obeh izvajalcev raziskav je bilo potrebno spraviti v neko primerno obliko, se pravi nekoliko umiljeno obliko, ki je namenjena vsakemu bralcu, ne samo komisiji ali pa strokovnjaku. V knjigi je kar 39 prispevkov, ki se posvečajo rezultatom arheoloških in antropoloških raziskav. Gre tudi za prvi tako obsežen fond objavljenih poročil na enem mestu, zato je to delo tudi zelo pomembno. Med temi 39 prispevki sta dva pregledna prispevka o sami arheologiji prikritih grobišč in o antropoloških raziskavah. 31 prispevkov se posveča rezultatom ekshumacij, dva prispevka govorita o sanitarnem iznosu posmrtnih ostankov iz kraških brezen, 4, to so zadnji prispevki, pa govorijo o detektorskih pregledih morišč v Kočevskem rogu. Osnova za prispevkov so bila strokovna poročila podjetij Augusta d.o.o. in Magellan skupina d.o.o. Razdeljeni so pa med številna poglavja, ki so zajeta v knjigi. Na okviru mednarodnih primerjav je moj lasten prispevek o arheologiji prikritih grobišč in prispevek o antropoloških metodah, ki ga je napisala doktorica Petra Leben-Seljak, antropologinja, ki se ukvarja s proučevanjem posmrtnih ostankov tako iz starejših arheoloških obdobij, kot tudi iz 20. stoletja. Antropološke metode nam seveda omogočajo vpogled v kdo so te žrtve bile, se pravi z vidika starosti žrtev, spola, načina smrti in morebitnih poškodb za časa življenja, se pravi gre za zelo pomembne podatke, ki jih lahko dobimo z antropološkimi analizami. V svojem prispevku o arheologiji prikritih grobišč teče beseda o nasplošno arheološki obravnavi množičnih grobišč. Takšna obravnava vsekakor ni novost, saj arheologi se že zelo dolgo časa ukvarjajo z raziskavami množičnih grobišč, seveda predvsem iz starejših časovnih obdobij. Naprimer, na fotografiji na levi strani imamo en primer množičnega groba iz mlajše kamene dobe, ki je bil odkrit na Poljskem. Na drugih dveh fotografijah pa vidimo žrtve, ki so nastale v času vikinških vpadov v Veliko Britanijo in padle vojake iz časa napoleonskih vojen. Pogled na te fotografije ni nič drugačen kot pogled na žrtve druge svetovne vojne. Na nas, seveda na arheologih, pa je, da vse te posmrtne ostanke obravnavamo enakovredno in med njimi ne delamo razlik. Nekaj
Podali tudi nekaj informacij bolj tehnične in, kako bi rekel, bolj tehnične narave, se pravi o samih definicijah, kaj je sploh množični grob, različni pogledi na to, potem predstavljene so tudi različne vrste grobišč, se pravi, lahko so bila, kako so usmrtitve potekale, usmrtitve izven groba, usmrtitve v samem grobu, potem grobovi so bili lahko tudi prekopani, se pravi posmrtni ostanki iz prvotnih mest eksekucije preneseni na drugotna mesta in podobno. Zdaj, v poročilu je predstavljenih kar nekaj posebnih primerov. Tukaj gre predvsem za pregled rezultatov ekshumacije posmrtnih ostankov iz rova Svete Barbare, potem tudi poročilo o iznosu posmrtnih ostankov iz jame Žiglovice, pomembni pa sta tudi ekshumaciji zakoncev Hribar in članov družine Hudnik. No, kot dokaj obsežen prispevek o Hudi jami, v tem prispevku lahko se seznanimo z našim delom v sami Kostnici, se pravi, preden se je sama ekshumacija v letih 2017 in 2016 začela, je potekalo delo v Kostnici, delo s posmrtnimi ostanki odkritih leta 2009. Tukaj je šlo za antropološki pregled posmrtnih ostankov in pripravo teh ostankov za pokop. Opisana so tudi arheološka dela, ki so potekala v samem jašku, posebna pozornost pa je posvečena tudi odkritim predmetom. Samo toliko, da spomnimo, v teh dveh letih, se pravi 2016-2017, je bilo odkritih 647 žrtev, no ponoven pregled vseh posmrtnih ostankov pa je pripeljal do skupnega števila 1410 žrtev v Hudi jami. Od tega je bilo 1389 moških, 16 žensk, 5 žrtvam pa spola ni bilo mogoče določiti. Zdaj, na podlagi predmetov, ki so bili odkriti v samem jašku med globino dobrih 12 metrov in 21 metrov, lahko sklepamo, da je bila večina predmetov žrtvam predhodno odvzeta. No, velik del teh žrtev je bil zagotovo oblečen do samega jaška, vse žrtve pa v času smrti niso bile zvezane z žico, kot je to pogosto pri nekaterih drugih grobiščih. No, posameznim predmetom je bilo mogoče določiti tudi njihov izvor. Ti predmeti imajo večinoma italijansko, nemško, hrvaško in tudi slovensko poreklo. Zdaj, poreklo samih predmetov seveda ne pomeni nacionalnosti žrtev, ampak le to tudi nakazuje, ampak zagotovo pa lahko rečemo, da so v Hudi jami bili zakopani pripadniki oboroženih sil NDH-ja in tudi Slovenci. No, pomembni raziskavi sta bila tudi izkop članov družine Hudnik. Tukaj gre zelo pomembno to, ker je družina v bistvu tudi bila pobudnik ekshumacije. V 2 letih, se pravi, en del posmrtnih ostankov je bil odkrit leta 2015, drugi del pa leta 2016. Je bilo odkritih med 5 in 8 skeletov, ki so bili v zelo slabem stanju, tako da natančnega števila ni bilo mogoče določiti. No, so pa DNK analize potrdile, da gre za omenjeno družino. No, na podoben način so bili identificirani tudi posmrtni ostanki zakoncev Hribar, se pravi Rada in Ksenije Hribar, kjer ravno tako družina, v bistvu potomci, so bili pobudniki raziskav. Pomemben sklop v knjigi predstavlja tudi poglavje o civilnih žrtvah, na katere se nanaša kar nekaj prispevkov, no, tukaj na tem mestu bom nakratko predstavil le nekatere. V prvi vrsti gre za kar 3 raziskave romskih žrtev, ki so bile pobite že tekom vojne leta 1942. No, prvo grobišče je bilo grobišče Mačkovec, kjer je bilo odkritih 11 žrtev v 7 grobovih, od tega je bilo 8 moških.
Ena žrtev je bila ženskega spola, no, dve pa sta bili domnevno tudi ženski. Eno bolj odmevnih v bistvu raziskav je bila raziskava grobišča Romov v Iški in tudi v Gornjem Migu. No, na obeh grobiščih je bilo odkritih 54 skeletov, od tega 53 v Iški in eden na drugi lokaciji. Odkritih je bilo 7 grobov, od tega 2 množična, 2 dvojna in 3 enojni pokopi. No, med vsemi žrtvami je bilo 27 odraslih oseb, od tega 14 moških in 13 žensk. Bila sta tudi 2 mladostnika, stara med 15 in 17 leti. No, presenetljivo pa je bilo odkrito tudi v bistvu veliko število otrok, kar 24, ki so bili stari med 1 in 14 leti. Odkriti pa so bili tudi ostanki fetusa, se pravi, ena izmed žrtev je bila noseča. No, iz ustnih virov je znano, da gre za Julo Hodorovič, ki je bila tukaj umrjena z družino. V grobovih je bilo poleg posmrtnih ostankov je bilo odkritih tudi več kot 500 predmetov, ki so nam dali informacije o oblačilih žrtev, kaj so počeli za časa življenja. No, presenetljivo pa v manjšem iz množičnih grobov pa sta bila odkrita tudi 2 psa. No, na grobišču v preostalih grobovih domnevamo, da so se nahajale tudi neromske žrtve. Tak primer je na primer grob 1, številka 1, v katerem so bili odkriti posmrtni ostanki ženske, stare med 20 in 30 let. Poleg nje pa posmrtni ostanki otroka, starega okoli 4 leta. No, obe osebi sta bili usmrčeni s strelom v glavo. Ob otroškem skeletu so bili odkriti gumbi iz biserne matice, kar nas spet nakazuje na oblačilo, kakršnega je bil otrok oblečen. Ob ženskem skeletu pa ostanki naramnic, v lobanji pa je bila odkrita tudi krogla kalibra 9 mm. No, iz arhivskih virov pa lahko izvemo, glede na to partizansko poročilo, da gre zelo verjetno za Miro Lampriet, ki je bila skupaj s svojo 4-letno hčerko ustreljena poleti leta 1942. No in še zadnja lokacija, na kateri so bile odkrite romske žrtve, je grobišče pod Boncarjem, to je v bližini Sodražice, no, na zelo nedostopni lokaciji, na vrhu hriba, te vzpetine, ki vidimo na fotografiji, do kamor ne vodi nobena pot, so bili odkriti 4 grobovi, od tega 2 množična, no, skupno pa so bili skopani posmrtni ostanki 20 žrtev, od tega 4 moških, 4 žensk, enega domnevnega moškega, med žrtvami pa je bilo 11 otrok, starih med pol leta in 14 leti, ter zopet 2 psa. Samo lokacijo je pokazal domačin iz bližnje vasi, iz Podklanca, vendar je na začetku bila pokazana nekoliko napačna lokacija, no, v detektorskem pregledu pobočja pa so bili odkriti številni tulci nabojev in na podlagi teh tulcev smo z testnimi izkopi uspeli odkriti tudi 4 grobove. Zdaj bi vam samo rad pokazal en kratek filmček, ki bo posnet na sami lokaciji in prikazuje sam izkop in tudi antropološke analize opravljene na terenu.
No, za vsa ta grobišča civilnih žrtev so naprimer značilna predvsem različne starostne strukture, se pravi imamo tako zelo mlade kot tudi starejše žrtve, pa tudi spolna struktura se pojavljajo med žrtvami tudi ženske. Tak primer je bil naprimer tudi na grobišču Fram pri Ptuju, ali pa v zloglasni Krimski jami, kjer so bili poleg odraslih zopet odkriti tudi posmrtni ostanki vsaj enega otroka in tudi 2 nosečnic. No, najbolj obsežen sklop v knjigi zajema grobišča in grobove večinoma vojaških žrtev. Je pa treba poudariti, da skoraj nobeno grobišče, mislim, da je zelo težko reči, da vsebuje samo pripadnike oboroženih sil in samo vojake ene narodnosti, ker pogosto gre za mešane žrtve. No, tekom 5 let je bil izveden sanitarni iznos iz kraških brezn, saj številna kraška brezna so bila uporabljena kot prikrita grobišča, v katera so odvrgli posmrtne ostanke in tudi predmete žrtev. No, kljub temu, da gre večinoma za mešana grobišča, pa vsekakor lahko izluščimo nekatera, kjer gre večinoma za slovenske žrtve. Tak primer, naprimer, so bile odkrite žrtve v Sopotnici, kjer je bilo najdenih 5 pripadnikov gorenjskega domobranstva, bili so pokopani, v bistvu bili so zakopani v Strelskem jarku nekdanje domobranske postojanke. Potem na srednji sliki lahko vidimo arheološko risbo 19 skeletov odkritih v nemškem obrambnem položaju na Hrušici na Gorenjskem. Tukaj ne bi šlo za oficirje slovenskega domobranstva. No, na desni strani pa gre za grobove v okolici Vodic pri Ljubljani, kjer ne bi bili pa pokopani pripadniki gorenjskega domobranstva. Nekateri med njimi so poznani celo po imenu. Potem drug tak sklop, ki je precej številčen, so grobišča pripadnikov hrvaških oboroženih sil. Med predstavljenimi grobišči v knjigi sta na primer grobišče Košnica, na katerem je bilo odkritih več kot 300 posmrtnih ostankov, ali pa grobišče Cerklje ob Krki. No, v Kamniku, na tako imenovanem Cuzakovem travniku, je bilo odkritih 5 grobov. Na podlagi odkritih predmetov, in to je v bistvu zelo pomembno, da se posveča pozornost tudi predmetom, ne samo posmrtnim ostankom. No, na podlagi predmetov je bilo ugotovljeno, da gre za žrtve nemških oboroženih sil, za žrtve hrvaške vojske in verjetno tudi za pripadnike različnih četniških formacij, saj so bile odkrite na primer značilna obuvala teh enot iz Južnega Balkana in med temi tudi črnogorska tobačnica. Ena izmed lokacij, kjer so bile odkrite izključno nemške žrtve, se pravi žrtve, ki so bili pripadniki nemških oboroženih sil, je bilo grobišče Loka na ilirsko-bistriškem koncu. Zdaj na tistem koncu je mnogo grobišč nemške vojske, so se armade umikale čez to območje, ker so potekale tudi boji, tako da nekateri pokopani vojaki so padli v boju, veliko pa je bilo tudi kasneje ubitih. Zanimiva lokacija je bila tudi grobišče Zakriž pri Cerknem, kjer je bilo odkritih 21 posmrtnih ostankov, ki so bili preprosto zvaljeni po pobočju in nato prekriti s kamenjem. No, med zanimivimi najdbami je pločevinasta škatlica, v katero je nemški vojak spravil 2 odlikovanji. Najbolj pomembna pa je najdba aluminijaste menaške vojske Kraljevine Jugoslavije. No, ko smo ta predmet očistili, pa se je na površini pokazal upraskan napis Tujega nočem, svojega ne dam in Šubic Slavko ter upodobljena Petrokraka zvezda. Kot smo kasneje ugotovili,
Je med žrtvami tudi Slavko Šubic, ki je bil rojen na Uncu, živel je v Kranju, bil je partizan, vendar leta 1945 likvidiran kot raztrganec. Zanimivo je, da v knjigi, v publikaciji o pomnikih NOB-ja v kranjski občini je zaveden kot žrtev okupatorja, no, resnica pa je bila precej drugačna. Tudi tukaj zopet na podlagi predmetov smo lahko ugotovili, da so prisotne tako žrtve, ki so se bojevale v okviru nemških oboroženih sil, kot tudi pripadniki gorenjskega domobranstva, med njimi pa bila verjetno tudi vsaj 2 partizana, se pravi na podlagi odkritih predmetov. Ena taka zgodba povezana s partizani je tudi grob neznanega vojaka v Gorjah pri Bledu. No, glede na ustno izročilo, v bistvu samo neke družine, neko družinsko izročilo, naj bi se na njihovi parceli nahajal grob vojaka Kraljevine Jugoslavije, ki naj bi leta 1941 ob napadu na Jugoslavijo naredil samomor. No, mi smo ta grob nam je uspelo locirati, na podlagi odkritih predmetov pa je bilo tako jasno, da zgodba ne drži, saj je bila odkrita spona in tudi gumbi zavezniške uniforme, tako imenovanega battle dressa, modela, ki je bil v uporabo uveden šele leta 1943, se pravi, ne more ta zgodba o vojaku Kraljevine Jugoslavije ne drži. Poleg tega so bili odkriti tudi ostanki nemškega opasača. Vemo tudi, da je padli vojak ali tudi likvidiran vojak imel oblečene nemške hlače, tako da smo predvidevali, da gre za ubitega ali padlega partizana. No, po zadnjih podatkih starejše gospe, ki se še spominja teh dogodkov, pa se sedaj domneva, da gre v resnici za nemškega vojnega ujetnika. No, kot zadnji del publikacije pa je poglavje o detektorskih pregledih morišč v Kočevskem Rogu. Že leta 2004 so študentje zgodovine z doktorjem Ferencem z detektorji kovin pregledali del vrtače pri jami pod Macesnovo Gorico in pri jami pod Krenom. Tam so odkrili veliko število predmetov, ki so nakazovali, da so pod Krenom pokopani večinoma Hrvatje in Srbi, no v jami pod Macesnovo Gorico pa Slovenci. Pregledana so bila velika območja obeh grobišč, pa tudi jame v Rugrskih klancih in okoli Dvojnega Brezna. No, na podlagi vseh odkritih najdb pa je bilo mogoče rekonstruirati območja različnih dejavnosti. Naprimer, pri Macesnovi Gorici smo rekonstruirali pot, po kateri so bile žrtve pripeljane z ceste, se pravi na podlagi predmetov, ki smo jih vse skrbno kartirali, uštevilčili in pregledali, je bilo mogoče pridobiti vpogled v takšna območja. Dobili smo tudi informacije o tem, kje so bile žrtve slečene, točno kje so jih streljali. Naprimer, na desni fotografiji vidite razprostranjenost tulcev in nabojev okoli jame pod Krenom, tako da je jasna koncentracija najdb na samem robu jame. Sami predmeti so nam veliko povedali tudi o samih žrtvah, se pravi o pripadnosti različnim vojskam, o njihovi nacionalnosti. Naprimer, pri Dvojnem Breznu je bil odkrit slovenski molitvenik, slovenska svetilnica, po drugi strani pa tudi pravoslaven križ in novec, grški kovanec, se pravi nekatere žrtve so bile tudi z območja Balkana. No, pri jami pod Macesnovo Gorico smo detektorsko pregledali veliko območje, vrtača z odvrženimi predmeti, pa je bila tudi arheološko izkopana po kvadrantih velikosti 2x2 metrov. No, vsa zemlja je bila tudi presejana, tako da smo pobrali večino predmetov, med tem je bilo veliko križcev, svetinic,
Zanimiv pa je predvsem orel z domobranske kokarde, ki zopet nakazuje na prisotnost slovenskih žrtev. Eno izmed glavnih sporočil vseh teh prispevkov pa je predvsem pomembna vloga tako arheologije kot tudi antropologije pri raziskavah prikritih grobišč. Gre predvsem za pomembnost natančnih izkopavanj, natančnega dokumentiranja, analiz posmrtnih ostankov in analiz predmetov se nam le-ti omogočajo vpogled v kdo so te žrtve bile in kako so umrle. Nasplošno lahko zaključim, da je arheološko delo na področju raziskav množičnih grobišč primerljivo z evropskim prostorom, naprimer Španijo, s Poljsko, kjer potekajo takšne raziskave, v primerjavi z nekaterimi drugimi državami pa smo zelo ospredaj. Najlepša hvala. Hvala lepa, dr. Košir, za ta izčrpan pregled. Zdaj bi našima gostoma postavil nekaj vprašanj. Mislim, da nekaj časa imamo še na razpolago. Najprej bi se obrnil na dr. Dežmana. Vi ste prejle omenili, nakratko predstavili načrt, da bi ustanovili v Sloveniji zavod, ki bi skrbel za vojna grobišča na splošno. Ta načrt je naletel na pozitivni sprejem pri marsikom, recimo pri predsedniku Republike Pahorju, pri nekdanjem predsedniku državnega zbora Brglecu, pri nekaterih strankah, na splošno v strokovni javnosti, kot ste zabeležili, so tudi pozitivno to oceni. Treba pa je tudi zabeležiti nekatera odklonilna stališča. Med temi zlasti stališče Zveze združenj borcev za vrednote NOB, ki, kot so tudi večkrat v preteklosti pri podobnih zadevah, so zavzeli negativno stališče. Jaz bi vas rad vprašal, kje se po vašem tu zatika? Zakaj nekateri krogi danes tako zavirajo te procese katarze, tranzicije? To vas sprašujem tudi zato, ker ste navsezadnje tudi osebno nekoč ste se podali na to pot očiščevanja zgodovinskega spomina. Torej, kje je po vašem najhujša težava? Pred kratkim sem prebiral eno zelo resno študijo o logiki nasilja v državljanski vojni in tam je raziskoval po Grčiji in pa je šel grškim partizanom predstaviti, kaj se je zgodilo in so ga seveda samo obrnili in uradsunali. Ker so rezultati podobni kot pri nas. Tudi tam je ta komunistična partizanska stran ima podobno strategijo kot pri nas, sami v Grčiji niso zmagali. Tukaj pri nas imamo pa, če vse skupaj seštejemo, gre za poskus ohranjanja oblasti manjšine nad večino. Če seštejemo po Guštinovi oceni partizanskih enot okrog 75,000, po letu 70 ima veteranska organizacija komunistična okrog 157,000 članov, od tega je okrog 80,000 ljudi za nojno in dvojno dobo, se pravi z višjo privilegijsko rento. Partija ima v najvišjem številu okrog 125,000 ljudi, ampak po Repetovi oceni je za obvladovanje Slovenije zadosti ohraniti v partijskih rokah nekaj tisoč položajev. To pomeni, da imamo opravka z enim krogom, ki nima več kot 150,000 ljudi, mogli so pa obvladovati vse 10-krat večjo populacijo. Če uporabiš potem zgodovino oziroma to mitološko podobo kot sredstvo za obvladovanje populacije, se pravi eno obliko politične religije s to mitomanijo in tako naprej,
In če je to rentabilno, pač poskušaš ta vzorc obdržati, ne? In potem vzorci so razmeroma enostavni. Namesto revolucije uporabaš narodno-osvobodilni boj, namesto komunistične partije osvobodilno fronto, ampak še zmerom gre za manjšino. No? Ko mrtve pokopleš, se stvari zbistrijo in tisto, kar je pri tistem intervjuju z možino, to je zazbudil. Pač partizani so manjšinska populacija v uniformah. Večina Slovencev je v okupatorskih uniformah. Se pravi, več kot 30.000 italijanski vojski, več kot 70.000 nemški vojski, več kot 30.000 protikomunističnih enotah in nekaj tisoč mađarski vojski in tako naprej. Ne? In predvsem so zmagovalci imeli veliko težavo s tem, kako svojo zmago predstaviti. Ne? Kaj je tisto, kar naj bi to zmago pravzaprav predstavljala. Veste, se mi nič ne zvemo, kaj pa vem, recimo, za bo število zapornikov do leta 50 bo verjetno zraslo na 80.000. Število zaplemljenih premoženj je tam 60.000. Število ljudi, ki pobegnejo iz Slovenije, je recimo kakšnega 250.000. To so stvari, ki se jih pa ne da drugače zagovarjati kot z lažjo. V bistvu kot s pozabo vsega tega in recimo bitka na Menini planini, zdaj ta zadnji rompompoma, bitka na Menini planini je 3 dni in pobeg iz Obroča. In govori se o eni strašni nemški SS-ovski diviziji. 14. SS divizija Galicija je ukrajinska divizija. Tale gospod častni župan, jaz mislim, da tudi Turenšek bo ima častni župan Ljubljane, ko ga naklada, ampak Franta reče strašna nemška divizija, to so Ukrajinci. In reče, te Ukrajince so takoj po vojni vrnili Stalin. Niso jih. 14. SS divizija Galicija je ostala na zahodu, ker je bila ocena, da je to ena od enot, ki poskušala ohraniti ukrajinsko samostojnost proti bolševikom. Intenzivnost spopada. Leta 1945 partizani že nekaj časa se ne borijo s sovražnikom, ker so vse sile usmerjene v prevzem oblasti. To pri strukturi na Menini planini, tam je enota VDV, ki je povsem enaka SS enotam nemškim, in te enote slučajno padejo v en Obroč. Pač uideti z Obroča, to se dogaja, ne vem kaj, mrtvih, po nemških podatkih je na 3 dni spopada ni nič, za en dan moram še pregledati, ampak gre za en tako strahotno nepomemben dogodek, da je vsak mobiliziranc v nemško ali pa italijansko vojsko doživel neprimerno hujše stvari, kot jih je doživel kolega Franta Sever, kljub vsemu, da je bilo hudo, da je bilo mraz, da so mogli zelo bežati, da so zelo jih je bilo strah. Ampak to je minimalen vojaški dogodek. Poglejte, mi zdaj pripravljamo razstavo mobiliziranci v nemško vojsko, oni umirajo uprično 2000 km od doma. To je globalen fenomen. Pa nič ne govorimo o tem, kaj zmagovalci so svoje naredili, ampak ne morajo nas pa skozi za nos vleči. In tudi ne splača se. Ne splača se. Skratka, jaz bi tako rekel, vsi tile poskusi življenja v laži ne pelejo, kaj dosti nas naprej, nas pa zelo veliko stanejo, tako so nas že skosane. Nedvomno je pa eno normalno ustrajanje pri iskanju resnice, je čisto normalen postopek, ki nas bo pelal naprej. Če bi pa pristajali še na minimalni dialog, bi pa celo lahko malo demokracije se učila. Ampak to je na ta način, kot se ta politično-religiozno obredje s temi viki in kriki, s tem šamanstvom, pa z maškaradami poteka. Pač res nam rekel, ne bodo deleč kršino, nas bo pa veliko koštalo. To je vse. Kaj pa protikomunistična stran, če se tako izrazimo, mislim na politično emigracijo, na Novo slovensko zavezo, pa tudi na
kroge, cerkvene kroge zlasti v srednji Sloveniji. So po vašem, če ta stran je po vašem naredila vse, kar je mogla in morala, zato da bi pospešila neko spravo? Skaj bom zelo na kratko rekel, komunisti niso naš problem. No. Je tudi kaj drugega naš problem. Še eno vprašanje. Torej, kot znano, revolucionarno nasilje in izvensodni poboji so segali tudi to stran meje današnje Republike Slovenije na ozemlje današnje Republike Italije. Ta morišča in grobišča na tej strani pač niso ostala prikrita, vsaj načeloma ne. Prišlo pa je in še vedno prihaja do hudih zlorab zgodovinskega spomina, saj se v italijanski javnosti rado prikazuje tako imenovane fojbe kot pojav etničnega čiščenja, kar nujno kvari odnose med narodi in državami na tem območju. Tako je, na primer, lansko leto je šel film Maximiliana Hernanda Bruna, Redland Rosso Istria, po katerem naj bi jugoslovanski partizani množično pobivali Italijane v Istri in drugod, samo zato, kot je poudarjeno v filmu, ker so bili Italijani. Deželni svet Furlanije Julijske krajine, to je naš deželni parlament, pa je 26. marca letos odobril resolucijo, v kateri so fojbe izrecno označene kot sredstvo etničnega čiščenja. Kako je, to vas sprašujem, kako je mogoče, da se kaj takega dogaja? Dovolj bi bilo namreč te fojbe povezati s pojavom izvensodnih pobojev na Slovenskem in sploh v nekdanji Jugoslaviji, kamor pač zgodovinsko sodijo, in bi ugotovili, da ni šlo za etnično čiščenje, ampak načeloma za revolucionarno nasilje ali ideološko nasilje. Kaj menite, da bi morala slovenska stran narediti, da bi se ta stvar popravila? Je sploh volja na slovenski strani, da se nekaj naredi? Pa vaša komisija, kaj bi lahko naredila? Veste, kako je zadnji sestanek, gospod Štravs v Rimu, so mu rekli, naredite tako, ko mi zazidajte, Rima to sploh ne zanima. Skratka, odgovor italijanske strani je bil, da njih to ne zanima. Tudi eden od veleposlanikov italijanskih mi je rekel, pa mislim, ki je bil res gospod, rekel pa pustimo, to je ena tržaška reč. Tukaj, ste se tudi ta obmejni fašizem je svojski fenomen. Mi imamo na tem, to je ta fenomen Alto Adria, kjer imaš pač najbolj zarukane naciste na Koroškem in Štajerskem, najbolj zarukane fašiste, tukaj v meji pa najbolj zarukane staliniste na slovenski strani. To je ena nujna posledica tega pregredega ozračja takrat, ampak nedvomno italijanska stran ne kaže nobenega interesa raziskovala ali pa kakršnega koli ta to, kar pa čaka slovensko stran, je posebej veliko opravičilo Italijanom za preganjanje po letu 1954, po londonskem sporazumu, vsej tist, tudi po letu 1945 je bilo razmeroma dosti zoprni, ampak hujše je bilo potem, ne. Kako pa, jaz ne vem, zakaj bi se ne vem, koliko tukaj razburjali, kaj lahko ta italijanska stran s temi fenomeni, ki ste jih omenjali, doseže. Jaz ne vem, zakaj, če mi lahko skozi poslušamo tole partizansko dretje, zakaj ne bi malce italijanskega poslušali. Tukaj res ni kakšne posebne razlike. Je pa treba oboje skrbno opazovati. Ampak jaz mislim, da je tudi na italijanski strani zadosti kulturnih ljudi, ki znajo svojo stran tudi kritično opazovati.
In če vzamemo, če bi pa mi s svoje strani, bi jaz preprosto predlagal svojim strokovnim kolegom, da vzamejo knjigo Klaudija Pavoneja, Guerra Civile in jo preslikajo na slovensko stran. Tega pa še nismo bili sposobni. Hvala lepa. Zdaj bi se pa še obrnil na doktorja Koširja. Torej, dogodki iz druge svetovne vojne so dalj časa skoraj da povsem zasenčili dogodke iz prve svetovne vojne. Kot smo prej povedali, pa ste v svoji diplomski nalogi in doktorski disertaciji ste se v teh svojih delih ukvarjali z arheologijo prve svetovne vojne. Kako je danes v Sloveniji urejena pravica do groba in spomina žrtev prve svetovne vojne? Se je ob obeleževanju stoletnice teh dogodkov v tem oziru kaj bistvenega premaknilo? Jaz mislim, prav bistveno se ni premaknilo, vsaj na nivoju samih žrtev. Oseben primer lahko dam točno ob 100. obletnici začetka Soške fronte, smo v Ljubljani in Kobaridu organizirali mednarodno konferenco, na kateri so bili številni arheologi, zgodovinarji, geografi, v bistvu strokovnjaki za prvo svetovno vojno z cele Evrope. In smo jih peljali tudi v Modrejce na ogled avstro-ogrskega pokopališča. Mene osebno je bilo kar malo sram, ker smo jih pripeljali na pokopališče, kjer je bila zelo visoka nepokošena trava in to točno na 100. obletnico. Zdaj, z tega vidika danes mislim, da ni prav drugače, ker če pogledamo vojaška pokopališča, kot je že gospod Dežman omenil, večinoma imamo prazna pokopališča, če pa niso prazna, če so pa že spomeniki, pa nimamo ploščic z imeni. Se pravi, imamo neke prostore spomina, prostore spominjanja, ki pa so brez podatka. Lahko naprimer povem tudi, letos sem obiskal jugoslovansko pokopališče na Norveškem, čisto ob meji polarnega kroga, kjer je pokopanih več kot 2000 Jugoslovanov, ki so umrli po ujetniških taboriščih na Norveškem. Čeprav je pokopališče tako rekoč sred gozda, je bila trava vzorno pokošena, ob vhodu na pokopališče pa je bila plastificirana knjiga s podatki, z imeni, s kraji rojstva in z datumi več kot 2000 žrtev. No, zraven je bilo tudi nemško pokopališče, ki je bilo na enak način lično urejeno. Jaz mislim, da Slovenija ima ta problem, ker vojaška pokopališča z prve svetovne vojne so bila največja škoda se je zgodila ravno v času Jugoslavije, ker pod Italija je skrbela za ta pokopališča, no, v Jugoslaviji pa so začela propadati, ploščice z imeni so odpadle z križev, tako da danes v bistvu imamo tako rekoč pokopališča brez podatkov, kar je pa zelo težko rekonstruirati, ampak pri tem se na nek način tudi arheologija bi lahko pripomogla s svojimi metodami ugotoviti, kdo je kje pokopan. Med drugo svetovno vojno je na Slovenskem prišlo do prave eksplozije nasilja, še zlasti bratomornega, kot vemo. Večkrat se sprašujemo, odkot se je vzelo. Kako vi odgovarjate na to vprašanje? Vidite kako povezavo med prvo in drugo svetovno vojno tudi v tem oziru? Ali pa je med drugo svetovno vojno pri nas izbruhnila povsem nova oblika nasilja? Kaj bi o tem rekli tudi na osnovi svojih arheoloških raziskav in izkušenj? Prva svetovna vojna se zelo razlikuje od druge svetovne vojne. Predvsem prve svetovne vojne ni bilo tako rekoč ni bilo v Sloveniji nasilja nad civilisti. Je nekaj izjem, naprimer kot ustrelitev talcev v Idrskem in podobno, ampak druga svetovna vojna je glih zaradi tega nasilja nad civilisti in med Slovenci v bistvu zasenčila prvo svetovno vojno. Zdaj, iz arheološkega vidika to se predvsem odraža v prisotnosti prikritih grobišč, ker za prvo svetovno vojno imamo ostaline na sami fronti, se pravi ostaline neposrednega bojevanja, zelo malo v zaledju, v bistvu do kamor je bil doseg letal in topov. No, za drugo svetovno vojno pa so ostaline tega konflikta
v bistvu prek celotne Slovenije, ne, predvsem ustaline nasilja. Še eno vprašanje imam za vas in med tem bi pozval tu prisotne, ki bi hoteli kaj povedati ali sodelovati v tem večeru, da se pripravite. Torej, doktor Košir, vi pripadate mlajši generaciji, ki se je formirala in odraščala po demokratizaciji in osamosvojitvi Slovenije. V kolikšni meri vas človeško obremenjuje preteklost, o kateri nocoj govorimo? Kdaj in kako ste jo začenjali spoznavati? V družini mogoče, v šoli, kje druge? Mislite, da se bo vaša generacija dokopala do zaželene katarze? Ja, kaj pa vem, jaz mislim, da se moj stik z zgodovino je že od otroštva, ne, sploh ljubezen do zgodovine, kakršnekoli, ne, že tako rekoč od prvega razreda osnovne šole sem želel biti arheolog in tudi to moje zanimanje nekako doprineslo do tega stika, ker večina ljudi ne pozna zgodovino to iz druge roke, mi kot arheologi, ki pa naprimer sodelujemo pri teh izkopih, pa tako rekoč smo v neposrednem stiku s samo preteklostjo. Zdaj, za ostale mlade generacije težko rečem, mislim, da večina mladih vse nima nekega zanimanja za preteklost, ker če bi imeli, bi bilo več zgodovinarjev in arheologov. Hvala lepa. Torej, kot rečeno, imate zdaj možnost, da se oglasite, da kaj vprašate ali poveste. Med drugim je tukaj tudi član komisije Vlade Republike Slovenije za reševanje problemov prikritih grobišč, dr. Mihevc. Ne vem, če bi vi mogoče še kaj povedali? Ja, malo ste me presenetili, ampak težko, da bi še kaj dodal po celi uri govorjenja. Morda ena stvar, ki bi jo želel izpostaviti. Jaz sem po zanimanju, ukvarjam se s krasom, z jamami, začel sem kot jamar, hodil sem po jamah, po brezdih. Že od mladosti sem srečeval te nesrečne kosti po brezdih in poslušal zgodbe o njih. Pač sodelujem v komisiji kot nekdo, ki nekaj več ve o jamah, morda kot drugi delajo bolj površinska grobišča. Ampak ena stvar je, govori se o grobiščih, dobro, več terminov različnih, ampak ljudje nasplošno, kar rečemo, ta prikrita grobišča ali pa grobovi. Pa ne gre za grobove, vsaj pri jamah ne. Torej, brezna so bila uporabljena zato, da so noter skrili sledove zločina, torej za zločin rabite žrtvo, ne? In če žrtve ni, če ni trupla, potem ni zločina, ni ničesar. Torej, brezna so zato, da se noter meče ljudi, zato, da zginejo s površja, da zginejo in tudi pokopi, grobovi, ki jih arheologi izkopava in ta površinska grobišča, pravzaprav niso grobovi, niso grobišča, ampak to so mesta, kamor so skrili žrtve teh velikih pobojev. In moramo gledati na to tudi na ta način. Torej, gre za skrivanje velikega zločina in odkopavanje jam, brezen in pa površinskih grobov je pravzaprav odkrivanje, prinašanje na površje materialnih dokazov, da so se te stvari res zgodile, kajti ti ljudje bi lahko pobegnili vsi v Argentino in potem so zgodbe izmišljene. Ne, niso. Ti ljudje so vrženi v brezno, so pokopani, zakopani, izgubljeni v grmovju, v močvirih in to je ena od stvari, na katero treba biti pozoren. To niso grobovi, to so mesta, kamor, tako kot mafija skriva svoje umorjene, tako da jih zacementira in vrže v morje, da izginejo. Na takšen način je treba obravnavati tudi ta grobišča. Hvala lepa, mislim, da je dragocena ta vaša pripomba. Prosim.
Črnič, ne. Hvala lepa. Najprej bi se zahvalil oziroma vam čestital za vašo res odlično opravljeno delo. Tisto, kar je mene predvsem presenetilo, je ta res znanstvena akribija oziroma znanstvena natančnost, s katero ste se lotili tega dela. In kot je rekel dr. Košir, jaz sem gledal recimo, kako so Hrvati to zadevo obdelovali. Tam je bil do leta 2012 tale urad, oziroma kako se je imenovala komisija ali nek urad, ki ga je vodil dr. Hebrang. Po letu 2012 je to bilo bolj priključeno Ministrstvu za njihove telebranitelje in daleč od tega znanstvenega pristopa, kot ga imamo v Sloveniji. Jaz sem videl tam blizu Zagreba, sem bral en članek, to so kar z buldožerjem izkopavali tiste kosti, potem so tile veterani, ali kako ne rečem, pometali te kosti ven iz zemlje in potem to vrečo in to odpeljejo, medtem ko takega znanstvenih publikacij pa mislim na vse, tako da ni, tako da tu smo resnično veliko pred njimi. Imel bi pa eno vprašanje kot Štajerca, enega pol Štajerca, in sicer bi vas vprašal, dr. Dežman, kako pa je s slovenskimi grobišči v tujini? Vi ste to na kratko tukaj sicer omenili, ampak recimo v Gracu se nahaja grobišče Pohorskega bataljona in pa talcev, kolikor jih še je, ki so bili streljani v mariborskih zaporih. Zakaj je tako težko te posmrtne ostanke teh ljudi, ki so bili Slovenci in ustreljeni v Sloveniji, pripeljati nazaj v Slovenijo? In sploh okrog Pohorskega bataljona obstaja še veliko nerešenih stvari. Jaz se spomnim, mi smo se v šoli učili vedno, da je bil Pohorski bataljon izdan. Kdo je izdal Pohorski bataljon? Se to ve, kdo je bil tisti, ki je iz partizanske strani šel na nemško stran in Pohorski bataljon izdal? In drugo vprašanje, ki bi ga imel za vas, če dovolite, pa je čist nasplošno. Ni bila druga svetovna vojna zadnji taki pomor oziroma pokol, ki se je zgodil na območju nekdanje Jugoslavije. To je bila še potem tale balkanska oziroma balkanske vojne z Srebrenico in drugimi morišči, ki še tudi ne vem kako daleč so tam kakršnekoli raziskave. Zakaj je po vašem mnenju v 20. stoletju Balkan tako ponorel? Hvala lepa. Glede, jaz sem mogoče premalo poudaril, kaj je pri mednarodnem okviru ključno. Ključno je, da stran, od katere pričakoval, da se bo zanimala za svoje grobove v tujini, se ni zanimala. Že, kot sem omenil, Hartheim, lahko tudi Dachau, Mauthausen in tako naprej, to niso, ta cel kompleks grobov v tujini ni predmet nasledstva bivše Jugoslavije. Ko sem visokega predstavnika vprašal, če se mislijo s tem ukvarjati, odgovoril, da ne. Se pravi, Slovenija nima interesa, da bi svoje mrtve izločila iz jugoslovanskega kontingenta. Na Norveškem, to kar je Uroš rekel, so predvidoma jugoslovanski vojni ujetniki in verjetno je tudi kakšno Slovence vmes. Ampak nedavno sem bral izjemno zanimivo norveško raziskavo, ki se ukvarjajo s tem, zakaj so se Norvežani tako svinsko in nasilno znašali nad Jugoslovani na svojem ozemlju takrat. V Barleti imate spomenik s 6000 Jugoslovanij, ampak po priimkih je vsaj kakšnih 70 Slovencev noter. Te spomenike po Balkanu, se bo omenil sem Gospič, Čačak. Zakaj Zveza borcev oziroma ta cela mašinerija silna, nazadnje gospod Kučan, zakaj jih to ne zanima? Ker niso uporabni za to ropotanje doma. Enostavno, vsi ti mrtvi so bili spremenjeni v propagandno orodje, ki pa ni, zakaj je bil Hartheim hodil. Konkretno Zveza borcev odbore taboriščnikov ignorira in vsi ti reveži hodijo, postavljajo, mi imamo v Dachau takole spominsko ploščico, nič. Mislim, da 2000 je nekaj mrtvih. To se človek sprašuje, zakaj
teh 10-12 tisoč padlih v nemški vojski se ne moramo z Nemci zmeniti iz njihovih registrov doviti podatkov. Gospa Nemčeva govori o nekaj tisoč padlih v italijanski vojski in tudi ti so vsi že na spletnem registru italijanske vlade, ampak tudi vsi po italijančeni. Zakaj si mi dopuščamo, da smo še kar germanizirani, italijanizirani, mađarizirani, tam je okoli 500 padlih to so preprosto nespodobna nacionalne drže. To je eno, drugo, konkretno za Gradac, tam je prišlo do postavitve jugoslovanskega spomenika leta 61. Mislim, da je bila špekulacija takrat, ker so bili na Štajerskem razmeroma močni komunisti takrat in je ta komunistični šef nekaj delal z Jugoslovanji. Takrat so Avstrijci dobili spomenik na Žalah, na grobovih nemških. Verjetno je prekril tudi Rezenarja, Rupnika in Hacina, takrat ta spomenik. Seveda je bil pa postavljen tak obetov spomenik v Gradcu kot propagandna gesta. Leta 1964 ni nobenega več to zanimalo. Jaz sem govoril z vodjo kulturamta, se pravi kulturnega urada v Gradcu, ki je rekel, mi bi bili zelo veseli, če bi kdo iz Slovenije se za te grobove zanimal. Če pogledate na spletni seznam teh slovenskih žrtev v Gradcu, je na stotine čist najbolj banalnih napak. Čežeša in manjka, pomešano vse skupaj. Noben se za to ne zanima, ker nima propagandne teže. V seznamu žrtev takoj po vojni je seveda tudi 64 borcev, mislim, da 64 Pohorskega bataljona. In takrat so bili Avstrijci, oni leta oktobra 46 pošljajo 155 žar v Slovenijo. Obstaja seznam. Takrat bi nedvomno bo možna ekshumacija celotnega areala z jugoslovanskimi žrtvami, predvsem slovenskimi. Nikogar to ni zanimalo. Zato, ker, veste, moramo iti nazaj, če vas dolgočasen povejte, no, da nam, ampak če pogledamo, Boris Ziher je dobil Prešernovo nagrado za leto 1948 za knjigo Prešeren, mislec in ne vem kaj. In ta pravi, se strinjam s Prešernom, Prešeren je naš človek, ker je rekel, po smrti človek ni nič. Vreden je samo to, kar ga lahko mi ponucamo, če malo preveden. To je nacionalistična eksploatacija mrtvih z 19. stoletja in mi imamo opravka z nacionalnim komunizmom. Po smrti človek ni nič, samo kar ga mi lahko ponucamo. In tiste v Gradcu so naenkrat postali neuporabni. Ker mi se če gremo v to ikonografijo nazaj, Sokole so bili tukaj že predstavljeni, vstop Sokolov je bil Sokoli niso vstopili v Osvobodilno fronto, noč so vstopili komunistični Sokoli. Dan ustaje slovenskega naroda proti okupatorju je bil dan, ko je komunist Miha Novak obstrelil bivšega jugoslovanskega orožnika Franca Žnidaršiča. Prvi strel Slovenca na Slovenca je bil dan ustaje slovenskega naroda proti okupatorju. In če gremo do danes, seveda, in če vsako tako trditev potrdimo, je seveda pojem izdaje ena taka čudovita floskula. Veste, če imate vi 3. bataljon Prešernove brigade na Pokljuki, ki 3 dni lomasti po zgornji Bohinjski dolini, nabira hrano in popiva in potem brez straži spi v hotelu, in če ta hotel pridejo gledati metalci megle, se pravi rezervna enota iz Bohinjske Bele, in slučajno trčijo na in jih skurijo, je to že izdaja in se pobije 5-članska družina za to na Koprivniku. Če Pohorski bataljon par mesecev nabira hrano, pobija, lomasti, koga je pa treba to izdati? Kaj ti rabiš koga izdati, če podrejo pa ogmajne tam in naredijo zemljanke? Kolikor je tragično, da so ti ljudje na ta način umrli, ampak vojaško gledano so delali samomor. 14. divizija je popolna katastrofa, pa jo spet povzdigujejo. 14. divizija je šla izdana na pohod z štaba. To je povsem jasno, to je general major Kranjc napisal, ki je analizo naredil.
In je pomeni popolno katastrofo, pol moštva zgubi brez veze. Ampak to so vse stvari, kjer je treba samo misliti začeti. Nič drugega, ne? In vsako besedo, ki jo slišiš iz ust raznih častnih meščanov mesta Ljubljane, je treba poskušati razumeti nasprotno, kot je izgovorjeno. To je približno lahko ustrezano. In če gremo še enkrat na to, če bi mi šli s kakršnokoli predstavo o tem, kaj bomo zvedali, se to, Andrej, da so se ravno to spogovarjali, temeljna opravka našega dela je, da mislimo, da nehamo misliti tako, kot smo mislili včeraj. Mi naslednji četrtek začenjamo izkop Macesnove gorice in približno vemo, da moramo tam 800 kubikov miniranega kamna odstraniti. Kaj je pa naprej, pa ne vemo nič. To je vse, in potem, kar zvemo, poskušamo predstaviti. Ta čestitka arheologom je na mestu in čestitati Andreju treba za speleologijo, je treba kriminalistu Jamniku čestitati, zlasti pa Tonetu Ferencu, ker to, da sploh lahko mi delamo, je zasluga njega in njegove ekipe. In ta mašinerija, poglejte, ima svoje realne učinke, znanost ima realne učinke. Tako enostavno to je. In potem, ko bomo pa šli spet, ko bomo cikle obračali, dokler ne bo ob grobu žrtev v Dražgošah stal križ, pač ne bomo normalna država. To so bili katoliški vaščani, ene kmečke slovenske katoliške vasi, ki so bili postreljeni. In po vseh konvencijah je vero žrtve treba spoštovati. Tam v Dražgošah je dnevno, vsak dan, toliko in toliko let, vsak dan kršena temeljna človekova pravica žrtve, da izpove svojo vero. Teh brutalnosti, teh neumnosti se bomo mogli začeti zavedati. Če boste šli na pokopališče talcev v Begunjah, se zavedajte, da hodite po kosteh. To enostavno to je. Ampak ne gre zdaj, sprašajmo se pa to, kar se z Andrejem sprašuje, kako je možno, da so 50 let jamarji hodili po kosteh. Kako je možno, da imamo mi v Inštitutu za raziskovanje krasa, kjer Andrej dela človeka, ki da očistiti kraško jamo, potegnejo ven, recimo, smeti, karoserije avtomobilov in gor in dol, kosti pa zložijo ob rob jame. In jih pustijo v jami. To so ti slovenske čudesa, veste, to smo vsi smo v teh igrah. Kako je možno, da se pustimo tako zelo solečiti? In to, kar ste vi prej vprašali, odgovor je zelo enostaven. Dokler ima nekdo močje podrejene straha, ne zlasti, če vidijo zadosti vzorcev, raziskave v tujini grejo zdaj v to smer, naprimer, če vam eno kitajsko povem, je v enem vzorcu kulturne revolucije, tam 67 se odločijo, da bi pobili ljudi zato, ker so bili njihovi predniki, naprimer kmetje ali pa veliki kmetje. In pobijajo 1,5 milijona ljudi. Sosedje jih pobijajo. In je vprašanje zelo enostavno, kako pride do tega, da sosed pobija sosede. Ena od razlag, to se je dogajalo v Sloveniji, je ta, da ko pridejo taki norci, kot so bili fašisti, nacisti, daljši stalinisti in tako naprej, dobiš ti možnost, da obračunaš sosedo. Ti ga prijavaš mu, ka veš, da ga bo ubil. In po vojni so čisto vsi krajevni ljudski odbori dobili sezname svojih domobrancev. In imate vi primer v Kalinškovi knjigi o Cerkljah, kjer se v vasi Lahovče, to je majhna vas pri Cerkljah, odločijo, da svojih domobrancev ne dajo, da jih ne dali pobiti. In jih niso dali pobiti. Franta, ta znani Franta iz Menine planine, on v svoji knjigi spominov piše, da pride v Teharje in naredi seznam, koga iz vasi bojo pobili in koga ne bodo pobili. In to so še 3 podpisali in je bilo to o čemur Tito Turnšek prav svoj nezdajalce.
celotna partizanska generacija je s tem naredila to je meni pokojni Vladimir Kavčič prišel na Grenc in rekel, veš, to je bil pa princip za krvi tega. So rekli, naj v krvi ga imeti, s krvjo ga držati. In to ni problem enega človeka, to je problem, recimo, kakšnih 15.000 partizanov prve slovenske divizije Knoja, to je problem kakšnih verjetno 30-40 tisoč aktivistov krajevnih ljudskih odborov in to je primer, recimo, večina Slovencev, ki so raje štih bili, da bi kaj rekli. Veste, to ni, se zmeram vsak sebi vrne, kaj je bilo, pa kaj ni bilo. Vsak se lahko odloča, tako kot je Andrej rekel, enkrat je treba temu pač reči. Zločin in arheologija, lejte, tole je tale pika Polonca najdena v Iškem Vindgarju. Dali smo jo na naslovnice knjige, ker mislim, da je prav, da se spomnimo, da so morbiti nekoga, ki je pika Polonco nosil kot simbol sreče, morbiti njegovi sosedje ubili. In to je lahko danes jutr brez težav. Če pridejo taki časi, se bodo zgodbe tako ponavljale. To je tako je v človeškem rodu. Lahko pa dosti naredimo, da tega ni. Da si malo prvošmo svobode, demokracije, miru, malo sočutja, sožitja. In mislim, da bo to čisto zadost.